Dame in gospodje, danes je dan, ko je Toli, košček vzorca Triglavskega ledenika, uradno odšel na pot in misijo Triglavski ledenik v Peking. Ekipa s Cirilom Komotarjem na čelu je danes zjutraj odrinila na epsko popotovanje z olimpijskim ciljem in poslanstvom. Vsak čas vam pokažem, kaj mi je povedal včeraj zvečer, potem pa se mi v studiju Triglav pridruži legenda slovenskega športa, doktor geografije in eden od ambasadorjev misije Triglavski ledenik v Peking, Franci Petek. Gremo! Dobar večer. Ura je nekaj čez 10. Zdajle v hipu, ko tole snemam, je četrtek, torej smo en dan do odhoda Cirila in njegove ekipe. Dajmo ga poklicat, da vidimo, kaj počne. Mogoče se pa sploh ne bo javil, mogoče pa že spi, da se bo naspal. Jo, Ciril, ej, sam še enkrat greš spat, pol pa akcija! Kaj si rekel? Spal? Lej, zadnje 2-3 dni urejamo vse potrebno, da lahko sploh odidemo, med te zadeve spada tudi pakiranje. Najprej malo na jug, potem na sever, potem pa dolg časa proti vzhodu. Ko mi čakam, razburjen sem, ne bom kaj dosti spal. Ej, zdaj pa čist med nama. A jemlješ na pot kakšno plišasto igračko, kaj za srečo, kakšno neumnost? Jaz sabo jemljem, no ja, bili smo zelo učinkoviti pri pakiranju, bomo tako rekli. Konc koncev pa sabo na nek način jemljem tebe, pa vse gledalce, ki bodo spremljali to pot, ampak če pa že moram izpostaviti eno reč, pol je pa to, vidiš, kaj visi z vrvice mojega hudija, tole je španga. Moje hčerke Ave. Sabo jih imam ene par, mogoče tudi zato, da kadarkoli me bo pa ona videla na kakšnem od zaslonov, bo vedela, da mislim na njo. No to. Moram pa nehati, preden se začnem cmerati. Ajde, čau. Ej, če se ne boš ti, se bom pa jaz. Kolik lepo. Ciril, Studio Triglav navija zate. Srečno pot, lepo pot in velik norih izkušenj ti želimo. Nač. Čau, mi pa zdaj skočimo v ta omenjeni studio. V studiju Triglav se mi je ta čas pridružil Franci Petek, ki je s Triglavskim ledenikom in Belimi vrhovi povezan že vse življenje. Franci, lepo pozdravljeni. Svet se segreva. Kako spremembe vidite vi skozi svojo bogato kariero geografa in športnika? No, če pogledam najprej, kaj opažam kot športnik, meni je zima zelo ljuba in vsako leto, ko me čakam, da grem lahko na sneg. Recimo, če smo še 30-35 let nazaj, nič kaj preveč optimistično takrat ni bilo to, ampak zelo realno, da smo čakali prvi naravni sneg v novembru in tako lahko pripravili recimo planici skakalnice. Je to zdaj skoraj praviloma najprej v decembru oziroma izjemoma začetku decembra. To je ena taka zelo vidna sprememba v kratkem času, gledano na zemljino zgodovino. V zadnjih letih, lahko rečem res samo letih, je vedno več ekstremnih pojavov, suše, poplave, nalivi, a ne, močni. In kot geografa me dejansko kar malo preseneča, čeprav smo vedeli za te napovedi že kar nekaj let, 10 let, 20 let nazaj so naši kolegi začeli resno opozarjati, da spremembe so in bodo se stopnjevale, me je pa presenetilo, da v bistvu tako hitro. Kaj pa segrevanje ozračja prinaša zimskim športom? Lahko se zgodi, da ne vem, čez 30, 40, 50 let sploh ne bo več veliko koščkov ali pa območji na zemlji, ko bo možno pripraviti smučarske tekmovanja, pripraviti zimske olimpijske igre. Neke napovedi kažejo, da bojo čez 50 let samo še 6 nekdanjih mest, ki so organizirale olimpijske igre, še toliko hladne, da bo možno izvesti. Men grejo kocine po konc, pa ne v dobrem smislu. Ja, res je, ampak tako kot sem rekel, nisem človek, ki bi kar vrgel puško v koruzo, zato mi je pač tudi ta akcija z mnogoterimi deležniki, ki se zavedamo tega,
in nam je mar, da nekaj naredimo, da bomo še imeli zime s snegom. Kaj pa lahko konkretno naredimo zdaj, bodi si kot posamezniki, bodi si kot družba? Ja, moram reči, da je, da o tem sem kar veliko razmišljal, tudi doma se o tem pogovarjamo. In nekako kot posameznik se dostkrat, verjamem, da marsikdo od nas počuti nemočenega. Ampak ravno to moramo nekako preseči in premagati, tako verjamem, da v bistvu vsak od nas drobne stvari pazi, da ne vem, ali imamo prižgano luč, če ni zares potrebno, recimo. Ne? Se vemo, da je to skoraj da nepredstavljivo majhna kapljica. Pa vendarle, to so neki vzorci navad našega obnašanja, ki vsak od nas lahko spremeni. Do tega, kaj delamo z odpadki, koliko nakupujemo, koliko se peljemo, a je res nujno, da se peljemo in tako naprej. Tako kot sem že omenil, pa verjamem, da bomo pa v samih sistemih delovanja družbe naredili neke velike premike. Večkrat se vprašam, a nismo Slovenci kot država zelo majhni, a sploh imamo vpliv na celoten svet, ali pa a lahko 2 milijona prebivalcev te naše države sploh kaj naredi? Jaz sem prepričan, da kljub temu, da smo tako majhen narod, da nas je tako malo, 2 milijona, nešteto mest po svetu je, ki ima samo mesta več prebivalcev, kot jih ima cela naša država. Ne? Ampak, če se mi trudimo in mi se že na marsikakšnem področju v tej smeri trudimo in mislim, da smo ponekod že zelo uspešni, je predvsem to vzgled za druge regije, za druga območja, druge države, konec koncev. Ne? Jaz mislim, da predvsem izzive se treba lotiti, ne bežati od njih, ne mižati, da ne obstajajo, so in mislim, da je pač se splača stopiti na to pot. Ja, dejanja ustvarjajo zgled, ta pa gotovo spremembe. Upamo, da bomo ena izmed njih tudi mi. Pridružite se nam v naši misiji Triglavski ledenik do Pekinga. Na vseh družbenih omrežjih lahko uporabite naša ključnika, to sta ključnika Misija Ledenik ali pa Beli vrhovi. Se vidimo naslednji teden!